po redni gosti. Zmeljkov! In mi imamo tukaj gostjo. Ampak in... ne Zmeljkov. Ne Zmeljkov, ampak imamo zaradi Zmeljkov tudi. Ne? To pa? Ja, Aleksandra. Dobar dan, želim. Dobar dan, živijo. Ti si bila ena izmed tistih kelnerc, ki je živce zgubljala pri Zmeljkovih. Ja, ja, res. Res je. A je bilo res tako naporno, kot razgleda v tem videospotu? Je bilo super, je bilo smešno, ampak dolgo, ampak se je splačalo. To je tista zgodba, ne, ko Primorci pridejo snemati videospot v Ljubljani. Ne? Ba je, da ste v Ljubljani snemali. Ja, in potem se zmrzne, ne? Ker nisi navajen na ozračje in potem sicer... Kaj, mrz ne, ne, je bilo, ne, ne, ne. Smo snemali v zaprtem prostoru, tako da je bilo v redu. Kakšne so pa še kakšne stvari, ki so se recimo dogajali na videospotu? Ja, dosti smeha je bilo, ne. To se tudi na spotu kar se ve, ker Zmeljkov so Zmeljkov, ne. Kar se je dogajalo? Ja, spoznala sem dosti novih oseb, sem se družili skupaj, smo zapeli skupaj kakšno pesem, pa kaj pa vem. So Zmeljkov predlagali še kaj novega v videospotu, za katerega ti nisi pristala? Ja, to je bilo, ja. Nismo dali, ker tudi ni bilo časovno zmožno. Ne. To je bilo pa to, da bi mogli zliti alkohol ali rum ali karkoli že je bilo. Mislim, da je v tekstu rum, ja? Ja, v popek, ne, in bi se to srkalo slamco ven in torej bi bili člani skupine. In ti nisi dovolila. Je bilo malo preveč. Preveč. Drugače, Aleksandra Črmel, solo pevka. Po drugi strani. Poleg tega, da si pri Zmeljkovih pela back vokale. Ja, tako je. Jaz, skušam prijeti na to glasbeno sceno. V bistvu sem že na tej glasbeni sceni, ampak se trudim tako dalje z ekipo. Aleksander Maraš, Ferdinand Maraš, Damjana Kenda, Huso in še drugi ostali, mislim, ki sodelujejo. Jaz sem začela pač že od malega na teh festivalih nastopati. Naredil Morje in sonce in tako počasi sem prišla do tega, da bi rada nekaj več. Bi rada dosegla to, da dobim svojo spremljalno skupino. In tako da imamo več nastopov, da imamo čim več folka v bistvu spoznane. No, zdaj povedz, ja, MMS, na MMS ja. Si tudi zelo uspešno nastopila. Kaj pa prinese recimo MMS zate, nekaj so imeli, da tako festivali, pa da hočeš čim več ljudi spoznati? Ali se kaj na festivalih res dogaja tako pomembnega, ali ti kaj odpre? Na novi sceni si v bistvu trikrat nastopila, pa letos potem zmagovala. Ja, v tretji grado, ne. Ja. Ja. Prinese, to je to, da pričakuješ zmago, seveda greš zaradi tega na festival, tudi če je ni, pa če ni. Ker smo letos zmagali, to je pomagalo k temu, da je tudi več reklame, ne, kot pevka se predstavim tudi na drugačen način, s tem, da sem zmagala pa to. Pa imaš, mislim, več odprtih poti, ampak seveda tudi sreča dela svoje. Ne. Če dobiš prave osebe okoli sebe, potem ni potrebno tudi zmage. Ne. Pomaga, pomaga. Zdaj se ekipo tekstopiscev pa ljudi, ki ti pišejo glasbo, se umenila, ampak bend nisem te razumela, še zmeri iščeš člane benda? Iščem člane benda, če se dojavi, ni problema. A boš bom neškel? Imam drug del, tako vsak dan. Boš plesal? Ja, to je tu član benda. Ja, mogoče. Kje pa te kontakterajo vsi, ki bi bil zainteresirani, oziroma koga rabiš? Koga rabim? Ja, rabim celotno ekipo, mislim, rabim bobnarja, rabim basista, rabim kitarista. Kar išče se najde, band, dobrodošlo no, išče se vse. Band, ja. Kaj pa, kar nas kontaktira, pa mi tebe. No, tako preko videospot. No, hvala lepa. Bomo mi ostali še nekaj trenutkov pri Melodijah morja in sonca, pri tvoji zmagi letos. Si zavrteli ta posnetek, s katerim si zmagala in skladbo. Pa se pa vrnemo nazaj, pa še kakšno rečemo o tvojih prihodnosti in nastopi. Super. Med črno in beno je Maurica in tvoje oko je slika. Med molkom in krikom je muzika. Ti si čarovnica.